Dobar dan, lepo zdrav tudi v našem imenu. Mi smo strašno zadovoljni in veseli, da imamo danes na obisku predsednika vlade z najožjo ekipo, ki daje pomembnost pravzaprav temu, kar delamo, da z nizkoogljično energijo zanesljivo oskrbujemo naše odjemalce in seveda razmišljamo tudi o razvoju naprej. Izmenjali smo vrsto pogledov za prihodnost, predvsem na prihodnost in seveda verjamemo, da imamo veliko priložnosti za graditev svetle, nizkoogljične, konkurenčne prihodnosti energetske oskrbe Slovenije.